Ta okupacija je na mene tako strašno delovala, kot na celoten narod, na vse ljudi tukaj, posebno na Dolenjskem, da smo bili v taki zmedi takrat, tako negotovi, nismo vedeli, kaj početi. Potem pa jasna stvar, sem v Ljubljano hodil iz Grosuplja z vlakom, tam sem pa videl, kako so začeli seliti naše ljudi. In so ljudje vrata od vagonov, tovornih vagonov, živinskih vagonov so bila odprta, enih 20 cm, in so ljudje prosili po otroci na Trstački vode. In jaz sem šel kje nazaj na tale kolodvor in tam so bili, na kangla je bila za smeti, pa vodo zraven. Pa sem opravil tisto kanglo, vode natočil in sem nosil tje, ne. Nemci me gledal kot zverina tam s tistim uniformi, ne, SS, in jaz prijem tje, da bi dal kanglo vode tem revežem noter v vagonu, ta je pa prijel puško, pa iz puško avtomatom udaril po kangli, tako da mi je vse skupaj zletelo. Povabil sem še svojega prijatelja, skupaj Cirila, in sva šla. Očetu sem povzel kapo, kožno, pa tale jakno, fajn kožno, in gojzarce. Tako da sem bil od vseh partizanov boljše oblečen pa obut, kot pa oni tam partizani. In je potem oče mi rekel, prav, dober fant, če je tako, potem si vzel samega sebe v roke, ti boš za sebe odgovarjal, imej pa in drži se prav v vojni sledečih, sledečih stvari. Prvo prav, ne sedi nikdar nikamor, da ne boš nekaj pod ta zadnjo dal. Drugo prav, ne streljanje človeka, če ni oborožen. Ko naj te zavede denar, četrti rekel, pazi se pijače pa deklet. Tega se glih nisem držal, ne, a ostalo sem se pa držal. In mi je, mislim, bilo zelo prav prišlo. Vse se da preživeti, samo če se bo začel sam sebi smeti, tega se pa ne da popraviti. V partizanih, veste, je bilo zelo težko. Posebno težko, ker mi smo začeli tako reči bez nič. Nismo imeli orožja, nismo imeli hrane, nismo imeli skladišč, kar je pa še bolj neroden, pa še hujš, nismo bili obučeni. Če smo hoteli, da bo rastel, če smo hoteli, da se bo razvijal, če smo hoteli, da bo Osvobodilna fronta dosegla svoj cilj, je moral biti spostavljen red. Človek, ki je mlad, je nekako sproščen, je čustven, nekako svet sprejema z lahkoto, z riziki tudi. To pa enkrat daš ta vojno, skozi vojna je pa tako huda zadeva, da človeka popolnoma spremeni. Da gre takrat v taki situaciji spopad z okupatorjem, je moral premagati sebe, absolutno premagati. Z vsem tistim, kar je bilo do tedaj, ker si postal drugi človek, si postal vojak domovine. Meni se še zdaj veliko krat dogodi, da sanjam o vojni, da zavpijem, kot da sem nor. Mislim, da je bilo po kapitulaciji Italije. Je veliko deklet prišlo v partizane. Veliko deklet, ne. In jasna stvar, moški kot moški, dekleta kot dekleta, kdo ne bi reagiral, ne. Jaz, na primer, sem bil zaradi dekleta zamenjan iz komisarja brigade, sem ga zamenjal. Kaj sem mogel, če imam rad dekleta, ne moraš to zabremzati. Sem da bi rekel, da je bil to kakšni, bom grobo besedo uporabljal, kupleraj, ne, to pa ne, to absolutno ne. Sam po vojni so pa eni rekli, Madonna, ne vzem partizanke za žene, veš, one so samozavestne, pokončne postale, te bo komandovala, pa tako dalje, ne. Pa eni so se tudi poročali. Če so bili prav Italijani, ti makaronari zelo taki plašljivi, ne, so bili na kitaro, pa dekleta, ko je deklet se vrtil, kljub tem so bili pa neverjetno močni v bunkerju, v zasedah, pa z artilerijo. Tako da mi nismo mogli nobeno drugo taktiko sprejeti tukaj pa primeniti kot pa proti tej vojski, kot pa tako, diverzantsko taktiko. Vedeli smo vsi, ne, da posebno s prvoborci
počnejo strahote stvari. Da ne govorim, puljenje nohtov, igle pod nohtem, s hladno vodo, z reflektorji in ne vem kaj še vse. In sem se odločil, da je boljše, da si vzamem sam življenje, kot da padem v njihove roke. Tisti trenutki sem videl Švabe, tele policaje, da gredo proti meni gor po Smrečju, z zavihanimi rokavi, z avtomati v rokah, posebno vodja, na eno kuje, še danes ga vidim, eno kuje mu, ali bi zaprt, ne vem, ali bi v stekleno oko noter. Vzamem pištolo na sence, pritisnem, ček, v tistem momentu komandant švabski pa napišel, zapiskal in so se ustavili kot da so, ne vem kaj, z njim napadli. In avtomatično zavpuje links, obrnim se levo, pa so šli. In tako sem jaz ostal živ. Mislim, da čas zaceli ljubezenske rane. Čas zaceli rane ene generacije, nekako v generacijah se to vrti. Ne sme, pa ne smemo dovoliti, da to ne ostane v državi in v svetu v spominu.